Poglejte, kaj se dogaja v državah, ki so sicer po znakih konkurenčnosti in drugih kazalcih razvoja uspešnejše od Slovenije. Prišlo je preprosto do pravih ljudskih uporov proti razlikam, ki jih ne jemljajo kot legitimne. V Sloveniji se to zaenkrat ni zgodilo. Kar ne rečem, da je mogoče to razumeti kot vodilo, da je mogoče vzdrževati visoko socialno povezanost brez potrebnih posegov v tisto, čemu imenujemo povečanje konkurenčnosti. Ker če ne bomo več ustvarili, kot sem rekel, in če ne želimo iti v zadolženost, ki bi nas pogubila, potem pač moram še enkrat ponoviti. Ne bo druge poti, kot znižati standard našega prebivalstva, življenjski standard. Seveda primerno njihovemu socialnemu položaju. Tistim, ki so siromašnejši, manj, in tisti, ki so bogatejši, bolj. Ampak, kot vam rečem, malo političnih voditeljev premore ta pogum, če želite, da to reče brez dlake na jeziku. Jaz to rečem.